Dobrodošli, gledalke in gledalci, v oddaji Gostilna pri Francet. Ženka me kriga, da dneve se spim, da se šele na večer prebudim. V hiši pa tisoč je drobnih stvari, ki jih le moški lahko postori. Šef me preganja, da delo stoji, da se nikamor mi nič ne mudi. Da se ob kavi zamujam preveč, hitro se urce so preč. Sestra me kliče, le pridi domov, nam se pomagaj, da laže bo šlo. Potem bom spekla najboljši kolač, vsakdo pač svoje je sreče kovač. Sosed je zise, da vedno hitim, niti za hip več z njim ne posedim. Če bom se dneve divjal ne tako, srečam še sebe lahko. Glavno je samo, da zdravi smo, drugo pa bo že kako. Sto pripompa gledam skozi duho, jutri nam spet lepše bo. Glavno je samo, da zdravi smo, drugo bo počakalo. Nam posod živeti je lepo, glavno je, da zdravi smo. Včasih nazdravljal sem kot veseljak, zdaj pa za šankom ne najdem miru. Vinca ne spijem, nikdar brez strahu. Včerka mi pravi, si čuden patron, njene oblike res niso zaston. Sinko zahteva samo še denar, meni pa to ni nič manj. Glavno je samo, da zdravi smo, drugo pa bo že kako. Sto pripompa gledam skozi uho, jutri nam spet lepše bo. Glavno je samo, da zdravi smo, drugo bo počakalo. Nam povsod živeti je lepo, glavno je, da zdravi smo. Čakalo. Nam posod živeti je lepo, glavno je, da zdravi smo. Nam posod živeti je lepo, glavno je, da zdravi smo. Gostilna pri Francetu. Drage gledalke in gledalci, v današnji vdaji pa seveda sledi presenečenje. Ansambl Vasovalci, ki prihajajo seveda z krajine, ki je predvsem znana po belih brezah, po krasni kopi in pa predvsem odličnem vinu. No pa seveda tudi po kakšnih belokranskih pogačah in dobrih ljudeh in ne bom preveč zgubljal besed. Vasovalci so namreč v naši družbi. Vili je ponovadi prvi vedno pri besedi, zato ker je kukar šef, ne? Pa naj bo zdaj tudi tokrat tako. Lepo dobrodošel v oddaji, ki je pa tokrat namenjena samo vam. Hvala lepa za povabilo in da ste nam namenili celo oddajo za tako super oddajo, ko je tale. Hvala lepa. Vili, kdaj so pravzaprav oziroma ste Vasovalci začeli? 97. leta, tako da teče že 24. leto nam. To je kar dolga doba. Koliko se jih je zamenjalo? Vidva sta stara garda. Kar nekaj.
Zdaj imamo nekaj mladih, pa jih krotimo. Takrat prva ekipa je bila sestavljena kako? Se še spominjaš? Štirje pevci smo bili. Ja, bi jih lahko poimensko šli? Pa trio. Trio je bil posebej, pa štirje pevci. Da jih malo obudimo. No, nažalost, en od pevcev je premenil ni dolgo tega, Silvo Vlašič. On je igral klavijature in pev bas. Potem bi bil Slavo Konda, on je bil prvi bas, ja. Pa sem jaz, pa Pavle je basist. Ne. Tako in drugače. Pa Tone Jaklevič je pel prvi tenor takrat. Ne, zasedba je bil pa Jože Umek, harmonika, Pavle je bas igral. Od začetka je bil tudi, nažalost, spremenil Jože Oder, potem ga je pa zamenjal Miro Plesničar. Tako da to je bila prva postava, 7 nas je bilo, tudi dosti je posnetih in ne sem posneti, ampak vse skladbe so praktično šle čez festivale. Vse tole, kar zdaj govoriva, je pravzaprav zgodovina Vasovalcev v tistem največjem usponu v karieri. Takrat se je res zgodilo naenkrat. Je. Ne vem, takrat smo se odločili, vse smo vsi nekaj igrali po nekih ansambli, pa smo se pa odločili zdaj, ali gremo nekaj resnega narediti, ali pa zamenjati hobi. No, pa smo se potem zbrali ekipa in smo začeli delati in to resno delati. Takrat se je garalo, ne delalo. Pravijo, da vedno velja nek boj med glasbeniki, med konkurenco v istem delu. Bela krajina je seveda znana še po parih dobrih zasedbah. Kako ste pa sodelovali med seboj? Je bilo kaj ljubosumja? Joj, Franci, ti bom tak povedal, mi smo takrat imeli toliko igranja in vsega, da se nismo imeli čas sploh s drugimi ukvarjati, ker se niti nismo videli, edino če smo se kje na kakem festivalu videli ali kaj takega. Torej, ni bilo ljubosumja, za vse je bilo dovolj. Ne. Pa takrat tudi ni bilo toliko ansamblov. Ne. Takrat je bil, naprimer, v Beli krajini je bil še Toni Verderber, pa mi, mislim, da takrat ni bilo nobenega. In to je to, ne? Ja. Odlično. Ampak dobrih glasbenikov pa kar nekaj. Tudi ljudskih godcev, ki so se kasneje vključevali v ansamble. Ja, vse bolj se je začela takrat uveljavljati, ko se je Slovenija osamosvojila, se je začela vse bolj harmonika, kot mi po domače rečemo, frajtonarca uveljavljati. In tudi mladi so se začeli učiti. Dosti mladine se uči, še zdaj se dosti otrok uči rejši frajtonarco kot klavirko. Odlično. Po kratkem glasbenem predahu, ki ga bodo seveda izvedli Vasovalci, pa nadaljujemo zgodovino ansambla, ki je bila, kot rečeno, dolga. Še malo pa četrt stoletja. Gostilna Pr Francet. Spomini so zakladi, kjer shranjem vsak je čas. Nasmeh očita mame, mladosti lepo. Nasmeh očita mame, mladosti lep obraz. Pod večer možje v gostilni zdaj modrujejo, kakšni zdaj so čudni časi, se hudujejo. Petja fantov vrisk na vasi ni več slišati, trkanje na okno ljubcev sem se smišno zdi. Pod večer možji v gostilni zdaj modrujejo, kakšni zdaj so čudni časi, se hudujejo. So tisti lepi časi, kam je šla mladost, vse kot veter, kar zgubi se, tja v spominov gost. Ki so tisti lepi časi, kam je šla mladost, vse kot veter, kar zgubi se, tja v spominov gost.
spominov gost. Spomini so zakladi, kjer shranjen vsak je čas. Ljubizni šige pismi, saboj v strah in raz. Spomini so zakladi, ki hrani srci. Bolj zlatni so kot zlati, bolj čisti kot solzi. Spomini so zakladi, ki hrani srci. Bolj zlatni so kot zlati, bolj čisti kot solzi. Spomini so zakladi, ki hrani srci. Gostilna per Francesco. Stisnil bi, mam
gostilna Pr Francec. Malo zgodaj smo začeli obeleževati tisto 25-letnico, pa vseeno, vidi, zdajšnja zasedba je sestavljena kako to, kar danes vidimo na odru, to, kar nam danes igra in prepeva. Ja, danes, kot stare korenine, sva jaz pa Pavle, ne, od vsega začetka ansambla, harmonikar je Skubic Joško, zdaj po novem, Tomaš Lešnjak je že kar nekaj časa z nami, mislim, da od 2004. Leta je že z nami, pa plesničar Matej, to je pa sin od prejšnjega kitarista. Je pa tudi, zdaj točno let ne vemo, koliko je, ampak je, to je ta zasedba trenutna. Sej, za te mlade ne smeva povedati, koliko časa so, če ne bodo imeli občutek, da se starajo. Ja, ne bojo pobegnili. Odlično. Ves čas ste ustrajali v nekem svojem stilu, ki diši po Beli krajini. Ja, nekaj gledamo, da naj bi vsak band, ansambl teži za tem, da bi imel en svoj stil, en svoj zven, ne? En, kot pravi, en svoj sound. Ne? Tako mi težimo že od samega začetka in pol smo kar nadaljevali ta trend, da bi nekak bili bolj razpoznavni za našo glasbo, za našim melosom. Med znanimi pisci zgodb Bele krajine smo letos izgubili še enega velikega gospoda, bi lahko rekli, Tonija Gašpriča. Pa seveda še kar nekaj takih je, ki so včasih pisali domoljubne, krajeljubne skladbe, pisali o svojem kraju, o navadah, o vseh teh stvarih. Je zdaj težava s teksti? Ja, Franci, lej, to je zdaj tudi fani, ko smo zgubili Požekovo. Ne? Ona nam je že kar dosti besedil naredila, tako prispevala, tako da jo bomo fest pogrešali, ker je imela take, kako bi rekel, čist, ona je prava belokrajnka, ne? In je tudi, ko je knjigo pisala iz tistih zgodb mladih, mogoče je kdo prebral knjigo njeno iz mladosti, to je se opisovala potem v pesmih. Ne? Tak tudi Toni Gašperič, nažalost, smo dva zgubili. Ja. Zelo pomembno. Na zadnjem snemanju smo bili še skupaj, zdaj pač ne. Ja, po glasbi pa seveda bomo skupaj spet z Vasovalci, dame in gospodje. Danes jih boste spoznali malo bolj, tudi odkot prihajajo in kam vas bomo povabili, da jih boste morda srečali v vasi, na ulici, na robu gozda ali ob kaupi. Gostilna Pr Francec. Daleč je pomlad cvetoča, daleč tisti maj, ko sva z roko v roki tekla skozi zeleni gaj. Se pred nama je odpiral nov drugačen svet. V njem sva videla še mnogo srečnih let. Ladja življenja zdaj pluje v pristan, nosi seboj spomine. Čas pa izginja nevidno kot dan, soncem zabile planine. Kmalu je s njim pozlatila drevo, cvitje bo ovenilo. Vendar je nama še zmeraj lepo, saj rada ima. Čas i drž.
Meči časa izgubila, sva mladost i smih. A še vidno je toplina u dlani. Ladja življenja zdaj pljuje u pristan, nosi se boj spomine. Čas pa izginja nevidno kot dan, soncem zabile planine. Kmalu je s njim pozlatila drevo, cvitje bo ovenilo. Vendar je nama še zmiraj lepo, saj rada ima se. Vendar je nama še zmiraj lepo, saj rada ima vase. Oglasi. Mi je rekla, da me bo zamenjala. Ha! Jaz sem zamenjal vse štiri, pa še Grož mi je pomagal. Za nakup in menjavo pneumatik vulkanizerstvo Grož. Obiščite nas tudi na spletu. Grož.com. Si upaš zamenjati tudi ti? Grož. Zvesti partner. Ej, oči, a bo kaj piknika, bomo mal pekel. Ha, ideja ni slaba. Kam ne grem pa vso to robo pa pijačo? Pej tu vodice k Markotu, mesnica Selak v centru, vse jo cela Slovenija pozna. Odlična domača roba, pa še pocen. Lahko pa pokličeš na 041-637-488. omisli.si. Zaupa jim več kot 3900 parov vsako leto. Sodelujemo s preko 1400 poročnimi ponudniki po vsej Sloveniji. Pridobita ponudbe brezplačno. omisli.si, preverjeni poročni ponudniki. Se odločate za zamenjavo ogrevalnega sistema, gradite ali adaptirate? Odločite se za ogrevanje s toplotno črpalko Weishaupt, ki je zanesljiva, tiha in primerna tako za radiatorsko, kot tudi za talno gretje. Skupaj z našim pooblaščenim monterjem vam bomo pomagali pri pridobitvi subvencije Ekosklada in vas nikoli ne bomo pustili na hladnem. Pokličite zdaj! Pokliči me, da spravite Želite kvalitetno glasbo in izkušenega povezovalca programa za vaše praznovanje, zabavo ali veselico? Z veseljem si vzamem čas in vam pripravim nepozabno zgodbo v glasbi in besedi, ob kateri bodo uživali tudi vaši povabljeni. Pokličite 041-629988. 041-629988. Zapihal je v zvezdnato noč, luna se brna, odšla je daleč proč. V jutranji zarji si dala mi roko, to pomenilo je najino slovo. Takrat sem šepnil, da res ljubim te, ti si mi rekla, da moje si dekle. V majskem zelenju sem te objel, pod lipo šumičo zvestovi se zaklil. Lipa šumila, še vidno je vsak dan. Nama pa nikdar žal ni bilo, da sva ljubila vroče se tako. Zdaj vem, ne smem upati za naju dva. Odšla boš tja, kjer ljubezen boš našla. Zdaj vem, ne smem več ljubiti te kot prej. Drugi odslej s
srečo bom iskal naprej. Je lito, lito in dan, lipa šumila, še vidno je vsak dan. Nama pa nikdar žal ni bilo, da sva ljubila vroče se tako. Zdaj vem, ne smem upati za naju dva, odšla boš tja. Je ljubezen boš našla, zdaj vem, ne smem več ljubiti te kot prej. Drugi odslej, srečo bom iskal naprej. Gostilna pri Francetu. Glasba vedno prav prideno in seveda jaz še vedno klepetam z dvima generaloma vojske, ki se imenuje Vasovalci. Pavleta bomo zdaj izpostavili. Pavle, stil glasbe ansambla je zelo odvisen od basa. Če zamenjaš basista, se spremeni zven. Ja, se strinjam s tem. Imeli smo srečo, tudi v prejšnji zasedbi smo imeli kar dobrega basista, Silva Vlašiča. Potem sem to pot nasledil jaz, malo sem potreboval časa, prej nisem bil toliko obremenjen z vokalom, vendar sem se hitro vklopil, tako da zadeva je tekla nemoteno naprej. Se pa strinjam, da bas da neko širino, da je akord poln. Odlično. Z Viljem sta dolgo let prijatelja. Kolikrat sta se vmes skregala? Ja, do sedaj bi nisva imela še te sreče. Ne? Ne. Ne, se pravi, sta še bolj srečna kot nesrečna. Ja, lahko bi rekel. Prijateljstvo res drži ansambl skupaj, če tega ni, pravzaprav ne moreš delati. Prav gotovo prijateljstvo drži ansambl skupaj, tudi pripadnost vsakega posameznika bendu, da se trudi na svoj način, po svojih močeh, to je vse zelo dobrodošlo in potrebno, nujno. Mladi ansambli, mlade zasedbe poudarjajo, da ja, pa je treba kontrabas, pa je treba bariton, pa je treba pozavno, vse to seveda visi na basistih. Pavle, a je res to vse potrebno? Ali je bolje izpostaviti svoje žamotne glasove in povedati zgodbo? Mi smo se odločili, da rajši rekel, damo to energijo v svoje žametne glasove, povemo zgodbo, večina naših komadov, kot je že Vili omenil, so veliko iz resničnih zgodb, dogodkov, tako da razmišljali smo tudi o temu, da bi imeli morda bariton, ampak to je povezano tudi z petjem, pa transportom in vse tako. Odlično. Skladba v vseh teh letih, ki ste jo posneli in ti je najbolj se prirasla k srcu in bi si upal dati roko v ogen, da je pa za tebe vaš hit. Ja. Moram reči, da z Prepelico smo uspeli leta 2001, kjer smo se udeležili festivala Slovenska polka in valček, kjer smo bili takrat absolutni zmagovalci. Pa prejšnje leto Kamen na srcu, vendar nekako Beli Jorgovan, mislim, da je tako nek čustvena pesem. Tista, ki vas odlikuje, ki daš štempiljko Vasovalca. Ja, morda. Odlično. Po glasbi se vrnemo nazaj, spoštovana publika, in kmalu boste izvedeli še kaj več o Vasovalcih. Gostilna pri Francetu. Je na meji nekoč dehtel, ves razkošen in snižno bil. Jorgovan, ki mi cvet dal je vsak dan na mojo stran. Nižno viter je v njem šumil in uspavan, ke mu je bil. Tam sva pod njim mlada oba našla spomin. Tako
skrivnost poznal. Čas pa nama je vzil sreče zaklad, tisto pomlad. Če se danes ustavim daj, kjer je jorgovan cvil tedaj, se mi zazdi, kot bi me spet čakala ti. Želel sem te kot prepovedan sam, nihče ni videl, da imam te rad. A to življenje vendar je lepo, je polno upanja in vedno bo tako, ker tu Gostinna per Francese. Srečal sem na plesu tebe, nisi smejala se, zapelji pogledala si me. Tvoje oči navihane, glavo so mi zmešale, ponorilo moje srce. Hodil sem pod okrnce, nosil sem ti rožice, pil sem ti najlepše pesmice. Ljubil sem iskreno te, ti pa si smejala se, revček mički, nisi ti za mi. Ko luna bo sijala, drugi bo masoval, ko ti me boš čakala, pri drugi bom zaspal. Ne čakaj milijonarja, saj k tebi ga ne bo. Ne želi si denarja, ljubezen je zlato. Rekli so prijatelji, fant za tebe ona ni, dobro pazi, da te ne ulovi. Sreča drugih ni imar, za njo sreča je denar, saj ljubila ona ni nikdar. Ko luna bo sijala, drugi bo masoval, ko ti me boš čakala, pri drugi bom zaspal. Ne čakaj milijonarja, saj k tebi ga ne bo. Ne želi si denarja, ljubezen je zlato. Gostinna per Francese. Glasba nam krajša čas, mi pa se bomo sedele podali v turistične vode, bi tako rekli. Pavle, s kateri vasi prihajaš? Jaz prihajam iz vasi Kal pri Semiču. Uh-huh. To je vas na obrobu gozda. Tu sem, pač živim od mladosti. In dalec stran od Vrveža. To pa se strinjam. Tam si se zaljubil? Ja, tudi to se je dogajalo. Ja. Recimo, če zdaj hodiš kje obrobu gozda, še kam drugam, so verjetno skriti kotički, ki te
nekako premamijo, izvabijo spomine iz mladosti in rečeš, glej, ko sem bil star pa 20 let, pa sem šel z Miciko tu na sprehod, pa sva se tu sedla, pa sva načrtovala življenje, pa se je potem spremenilo, pa je bilo drugače, pa je zdaj tako, pa je prav, da je tako, ker sem srečen in tako naprej. Se dogaja to? Ja, tudi to se je dogajalo. Vsekakor smo imeli svoje kotičke, svoja mesta, prostore, kjer smo se zbirali, dobivali, tudi zaljubljali in podobno. Pravijo, da gre ljubezen skozi želodec. Kaj je Belokranec, da se zaljubi? Kaj mu more Belokranka skuhati, da Belokranca omreži za zmeraj? Aha, ja, Belokranci imamo najrajši od solate, jagenčka in od ojka. Sveda, tako da kuharici mislim, da ni pretežko ustreči Belokrancu. Kaj pa Belokranc, da ustreže kuharici, mora piti manj črnine? Ja, malo črnine, pa malo jim mora pihati na dušo. Ja, se pravi, črnine zelo malo, pihanja pa zelo veliko. Ja, ja nekaj tako. Potem ja. Pa nekaj gre čez, ne? Vsekako. Dobro. Pavle, kdo skrbi za humor na odru? Za humor skrbi prijatelj Vili. Mm-hmm. Njemu je to že nekako bilo položeno v zibelku. Od... Se mu da smajati po tolikih letih, ko si že 300 tisoč krat slišal iste vice, iste zgodbe, ti je še vedno smešno, ja. Ko pove? Morda je ravno zato ja? Zopet smešno. Zopet smešno. Ja. Sem mislil, da moraš imeti za to roziko, veš, da slišiš vsak teden kaj novega. Aha. Ampak v redu. Dobro. Ja. Vasovalci, takole smo zaslišali Pavleta, seveda dežurni bas ansambla. V nadaljevanju pa poprašamo še Vilija, kje hodi in kaj počne. Gostilna pri Francetu. Ko bi začel trebušče krasti, je močno čez pas. Mi dotar vsak dan je zažugal, glej, pritiski imaš. Ko sem koračil klanec, sem sopihal, se potil. Potem papir za pirom vas se zlil. Na krožniku pečenke nikdar ni dovolj bilo. Sem se jezil, ker makarone luk ne vrtajo. Premajne so bile klobase in pršut predrag. In grlo sem si hodil z vincem prat. Sedaj recepto sto o hujšanju poznam. A le po enem se želi to dni ravnam. Takole naredim, od mizice zbežim. Vsak dan po uri dvi, zdaj tečem trim. In zaljubil se, še ko sem jo objel, oviral me trebušček je. So rekli si, ko sem vrtil jo, kakor fin gospod, kot bi plesala slamica in sod. Potem sem videl, da tako naprej ne bo več šlo. Hladilnik sem prodal in kupil sobno si kolom. Čez pečenko makarone sem naredil križ, na usta pa prilepil si obliž. Sedaj recepto sto o hujšanju poznam, a le po enem se želi to dni ravnam. Takole naredim, od mizice sprežim, vsak dan po uri dvi, zdaj tečem trim. Takole naredim, od mizice sprežim, vsak dan po dvi, zdaj tečem trim. Gostilna pri Francetu. Zabalo platna
pa bilo. Prestila nitka ti pridno zima v sol, ko sem se oženil za to, to sem dobil. To plotno bilo, nikaj travnikov ni. Glasi. Mi je rekla, da me bo zamenjala. Ha! Jaz sem zamenjal vse štiri, pa še Grož mi je pomagal. Za nakup in menjavo pneumatik vulkanizerstvo Grož. Obiščite nas tudi na spletu grož.com. Si upaš zamenjati tudi ti? Grož. Zvesti partner. Oči, a bo kaj piknik, a bomo mal pekel? Ha, ideja ni slaba. Kam ne grem pa vso to robo pa pijačo? Pej tu vodice k Markotu, mesnica Selak, v centru, vse jo cela Slovenija pozna. Odlična domača roba, pa še pocen. Lahko pa pokličeš na 041-637-488. Omisli.si. Zaupa jim več kot 3900 parov vsako leto. Sodelujemo s preko 1400 poročnimi ponudniki po vsej Sloveniji. Pridobita ponudbe brezplačno. Omisli.si preverjeni poročni ponudniki. Se odločate za zamenjavo ogrevalnega sistema, gradite ali adaptirate? Odločite se za ogrevanje s toplotno črpalko Weishaupt, ki je zanesljiva, tiha in primerna tako za radiatorsko, kot tudi za talno gretje. Skupaj z našim pooblaščenim monterjem vam bomo pomagali pri pridobitvi subvencije Ekosklada in vas nikoli ne bomo pustili na hladnem. Pokličite zdaj! Pokliči me, da spravite Želite kvalitetno glasbo in izkušenega povezovalca programa za vaše praznovanje, zabavo ali veselico? Z veseljem si vzamem čas in vam pripravim nepozabno zgodbo v glasbi in besedi, ob kateri bodo uživali tudi vaši povabljeni. Pokličite 041-629988. 041-629988. Gledalke in gledalci, v naši družbi še vedno gostimo ansambel Vosovalci. Vidi, saj vem, da je težko skupaj držati zasedbo. Pa na vajah so vsi žejni, pa so lačni. Je črnina dovolj, da jih držiš skupaj? Ne, mi kar belega pijemo. A res, a kaj? Ja, Pavle ima belega in mi pri njemu
kar belega trošimo. Se pravi, so vaje pripavljali to? Ja, ja, pri njemu imamo vaje. To kar v vinsko, kaj v zidanco greste? Kaj? Tudi včasi, ja. Ja? Ni deleč. V kleti? Eni 100 metrov stran. Graš, se pravi, greš peš do njega in se zliješ domov. Tako, približno. Tako, ja, tak nekaj. In to je strahotno vesela potem. Je, je, je. Ja, verjamem. Ne. Zelo happy. Komaj čaka, da pritečeš. Ja, ne? Ja, ja, ja. Aha. Ko stari sot. Oj, videla sem ga, ne? Kar nekaj je starih sklad belokranskih, ki prepevajo v krajih, ki bodo utonile v pozabo, če jih ne bodo ansambli obnovili. Seveda imamo v današnjem... ob današnjem snemanju še en mlad ansambel iz vaših krajev, pa vseeno bi pričakovali morda tudi vas, da prvi povzamete tiste stare viže in jih ponovno posnamete od predhodnikov. Ja, tudi to smo razmišljali, da bi zbrali te stare skladbe, ker na primer že to samo Pastirče, ne? Pastirče mlado, ne? To je ponarodnela skladbica, to sem jaz iz ene pesmarice potegnil ven od stare mame še. Pa verjetno, da bomo še kako potegnili ven iz tega, ker jih je tam čez 100 jih je notri v oni zbirki. In bi verjetno, da bi se dalo to lepo, lepo, tako kot Pastirče. Naprimer Pastirče, ga je Magnifico, se on je tudi domačin dol iz naših krajev. To pred leti, prej ko ga vam posnel, je rekel enkrat dol na Kolpi je bil. Pravi, Vili, dej ćemo narediti Pastirče mlado posnet v eni taki izvedbi. Pa nismo bili vsi za to, jaz sem bil sicer, ampak drugi ne, da kaj bomo mi iz tega naredili. Ne? Pol ga je pa on sam zrihtal. Ne? Pa je tudi... In uspel, ne? In uspel. Tako je. Mi smo ga pa svojo verzijo dali tudi. No, ampak vse je prav, kar se zgodi, pravijo. Ja, tako. Če bi čisto na kratko sebe opisal, ali pa če bi bil naš turistični vodič, zakaj pridete v vaše kraje, kjera vas je tista, kamor bi nas popeljal, kaj je tisto, kar moramo videti, ko pridemo v Belo Krajino? Franci, to je tako težko vprašanje, zdaj si mi postavil. Tu ni vasi, da bi rekel zdaj nekaj, da izstopa. Vse so po svoje interesantne, vse vasi so... Na svoj način daje svoj čar. Ljudje v Beli krajini si pa že videl, da so splošno dobri. Ja, predvsem dam vam turistično potovalni napotek. Prid morate v Belo krajino lačni, žejni, nikamor se vam ne sme muditi, torej brez ure, obvezno brez telefona, da vas žena ne kliče, če ste moškega spola. Šoferja imeti sabo. Šoferja imeti seboj ali pa počakati, da pride poplava, da vas odplakne. Ja, sem tako. Še kaj pozabil? To je v glavnem vse. Pa lajati moraš znati, ne? Dobro je kruh polne lune. Ja, ja, ja. Ja, tudi, v luno, ne? Tudi v luno. Ja. Zato, ker drugače ti z belokranjsko kapljico ne gre mimo. Sej to, kar samo po sebi pride, ni se treba truditi. Dobro, jaz sem vesel, da so v Beli krajini policisti mečkano bolj mini morda, ne? Ali pa se z drugimi stvarmi bolj ukvarjajo, da ti naše krasne belokrance pustijo na miru. Mi pa gremo zdaj glasbi, ker nam bojo spet prepevali Vasovalci. Gostilna per Francet. Pastirče mlado in milo, kaj ti se tako združilo. Pastirče mlado in milo, kaj ti se tako združilo. Pastirče mlado in milo, kaj ti se tako združilo. Da ti je
biram da svoju dragu dozivam. Ja uzmem frulu pa sviram da svoju dragu dozivam. Sva gora ječi od frule, a mene draga ne čuje. Gostinna per Francet. Bil večer je sred poletja, veselica je bila. Luna sama je veslala po neskončnosti neba. Z dolgimi lasmi kot vila si najlepša deklica. Z mano v večer te sala, nižno me objemala. Iz ljubezni čaše pila, eno lepo letje sva. Eno lepo letje skrila, sva oba lahko srca. Sam ne vem, zakaj odšel sem, niti pisal nisem ti. Vem, da čaka svojo čel bo v polja tiha, kjer meja tišeči trav, topel vitrček pika. Iz mesečine bom tkal spomine, da jutro prineslo bi nove sreče poti. Veselica, lepa noč je kot takrat. Na plesišču sem zagledal znani slab pšenični hlas. Rad bi rekel, pleši z mano, rad bi nežno te objel. Pa nocuje drugi s tabo, nikdar več ne bom ne smel. Nocojo čel bom v polja tiha, kjer v mejah dišeči trav, topel vitrček pika. Iz mesečine bom tkal spomine, da jutro prineslo bi nove sreče poti. Sečine bom kao spomine, da jutro prineslo bi
nove sliče poti. Gostinna per Francet. Ko rečemo Bela krajina, se seveda takoj uglasijo še Suhokranci in ostali, ne? Ampak vi strogo ustrajate pri svojem domicilju. Tako. Mislim, Bog ne daj se koga mešati z vami, ne? Ne. Ni vse čez Gorjance Bela krajina, ne? Ne. Ve se, kaj je pa kje je. Enkrat mi je policaj na Štajerskem ustavu pravi, kaj pa vi Dolenci delate tukaj? Ja. Se neko, veste kaj, gospod, žaliti me pa ne. Ja. Ne? Pravi, zakaj, ker nazaj se potegno. Se neko, mi smo z Bele krajine, ne iz Dolenske. Aha. Ni vedel, ne? Ja, glej. Ne? To je tako, kako bi prekmurce pa prleke hotel združiti. Ka... Ja, ne gre. Ne. Ne gre. Vse kaj drugo, to ne. Ja. Prav. Kaj najraje ješ od belokranskega? No, to že tisto, kar je Pavle povedal. Ja, ne, dobro, to se nama vidi. Ne? Ja. Od ojčka pa jagenčka imamo za solato, ker ja, drugače smo vegetarijanci. Ne? Tako. To imamo za solato, drugače pa se vidi, da jaz rad tudi kuham. Aha. Zelo rad kuham. Razne golaže, te, ki pravijo po domače na žlico. Ja, tako. To sladko zelje z bravino pa tako. Tako kuhamo, vse rad jem. Vse, kar je kuhano, pečeno pa edino, kot smo rekli. Ne? Ja, solata. Ne? Solata, ja. Tako, ja. Prav. Dragi gledalke in gledalci, vsi, ki ste v današnjem dnevu spremljali, torej našo kratko smo preleteli seveda v oddaji delovanje ansambla Vasovalci. V naših umestnih rubrikah ste spoznali seveda še kraj skozi druge oči z našimi gosti in pa seveda tudi s tistimi, ki se oddajo v tokratnem delu podprli, ki se jim seveda iz srca zahvaljujemo in verjamemo, da boste Belo krajino obiskali, pa naj si boste izkoristili možnosti v tamkajšnjem kempu, v gostinski ponudbi ali šli prenočiti za kakšen dan ali pa celo še neizkoriščene vaučerje, bone, torej turistične, ki jih je država Slovenija v letošnjem letu namenila, pa tudi še lanske izkoristili v tem delu dežele. Ko pa se ohladi, približno kdaj, Vili? Eno leto so se kopali 1. novembra. 1. novembra, ja. Še tako topla je. Tako topla je. Odlično. Se pravi, tam do konca oktobra še lahko računamo na sezono. Lahko. No, prav. Torej, do konca oktobra, draga družba, še imate čas obiskati Belo krajino, potem pa še prav tako. Samo potem boste že počasi pripravljeni na martinovanje, gost, ki imajo dovolj, če ne jih pripeljejo odkot, takoli pa tako ne manjka, kot rečeno, solate. Preko kolpe. Take in drugačne, tako preko polko. Se same priletijo. Same ne? Pridejo. Same priletijo, ja. Tako da počasi se seveda poslavljamo. Bili, ne boste še njih par zapeli za konec, ne? Je tako. Odlično. Je tako, ja. Mi vam želimo zdravja, kot bi rekel Alfen Ipič. Bog vas živi, fantje, da bi še dolgo igrali, da bi se lušno imeli. Razveseljujte ljudi in hvala za vse, kar ste postorili za slovensko glasbo v vseh teh letih in ob četrt stoletnici vam seveda želimo kakšen lep dogodek, velik spektakel, pa da ga se tudi mi udeležimo. Ja, ko bo, Franci, boš ti prvi vedel in če bo, te povabimo vsekakor. Vstopnica, sedeš prvi desno. Tako. Zmenjeno. Prav. Vam, draga druščina, pa seveda vse dobro, v slovo vam pomahamo, Francej in Vasovalci iz današnje vdaje. Srečno! Gostinna per Francej. Lepo je včasi bilo na vasi, življenje teklo je vsem počasi, pod lipo fan so vsi se zbrali, zapeli pesem za lahko noč. A proti jutru so lojtre vzeli, po strmih klini se brž pospeli. Če nekaj sreče so še imeli, dobili zjutraj poljub so vroč. Tudi mi smo
smo pravi vasovalci. S pesmijo še hodimo na vas, lepi naši stari običaji. Vračajo nas se v mladosti čas. Vasovalci, s pesmijo še hodimo na vas, lepi naši stari običaji, vračajo nas se v mladosti čas. Tudi mi smo pravi vasovalci, pevci in pa muzikanti. Košček sreče vam prinašamo, košček sreče vam prinašamo. Iz oddaje Gostilna pri Francetu vam kličemo na svidenje do prihodnič.